Kako se je moglo zgoditi, da smo ta prvovrsten zgodovinski trenutek slovenskega naroda, ki je brez dvoma eden od pomembnih gradnikov današnje ozemeljske in narodnostne suverenosti Republike Slovenije, ko je slovenstvo za pogajalsko mizo pridobilo precejšen del svojega etničnega prostora, preprosto prezrli in zakaj je ostal komajda opažen vse tja do leta 2005? Je to bila naša nevednost, pomankanje zgodovinskega uvida, domoljubja, pomankanje državljanske zavesti, ideološka zaslepljenost, morda celo zavestno samozanikanje. Ta zgodovinski dolg je vendarle bil, a ne v celoti, poravnan šele leta 2005, ko je državni zbor prisluhnil pobudi pomurskih poslancev, s katero smo končno pretrgali s to neznosno zgodovinsko slepoto in ignoranco. Dan združitve prekmurskih Slovencev z matičnim narodom kot državni praznik od takrat praznujemo 17. avgusta. A zgolj suha formalnost zakona, ki ta dan uvaja kot državni praznik, ne zadošča. Ta dan kot praznik vseh, ne le prekmurcev, v kolektivni zavesti Slovencev to mora šele postati. Njegov smisel kot dan zgodovinskega spomina na usodne dogodke, predvsem pa kot opomin, vodilo in vir navdiha prihodnim rodovom bo dosežen, ko ga bodo vedno znova, ne le vsak 17. avgust, zlasti pa ne na vsakih 5 let in ne le skozi bežne omembe, na manj pomembnih straneh javnih občil ponotranili vsi Slovenci in bo z nami praznovala celotna Slovenija.